toliko da rečeva, trma, kaj je tazga. Ne, to je določeno vedenje otroka, ki je posledica, vsako vedenje je vedno posledica nekih občutkov, ki jih otrok ima. Ne? In to, če mu mi rečemo, damo diagnozo jezikanje in tako naprej, ne? To zgolj pomeni, da v otroku se nekaj intenzivno zdaj dogaja. Stiska, nemoč, obup, jeza, frustriranost, iritiranost in tako naprej. Te občutke neprijetne ima, zato ker neke njegove potrebe niso zadovoljene. Ne? Mogoče po spoštovanju, zelo pogosto po slišanosti, starši zelo pogosto, govorim na splošno, si nazajemo časa, da bi pomagali otroku, da bi se res slišanega čutil. A ne? Ker on otrok nima sposobnosti še artikulirati se toliko jasno, kot se starši. Ne? Dejansko je verbalno zelo inferioren. A ne? In potem starši reče, povej zdaj, kaj je? Ne? In potem otrok pove pol stavka in bof, mu že upademo in rečemo ampak in mu potem odpredavamo dve zgodovinski lekciji. A ne? In otrok nima občutka slišanosti. In ko se to nabira, skozi tedne, mesece, leta, ne, potem to zbruhne ven. Ne. Torej, če bi mi lahko utegnili kot starši slišati, kaj je za te in čemu mi pravimo jezikanje. In namesto, da ga poskušamo odvaditi jezikanja in ga dresirati v točno tak način komunikacije, kot smo si mi zamišljali, da namesto tega mi poskušamo razumeti, kaj se dogaja otroku. Ne. In vzpostaviti stik z njim. Aha, zdaj, ko si to pa to rekel, to pomeni, da se tako pa tako počutiš. Ja, ne. A se to, ker rabiš to pa to? Ja, ne. In poskušamo se z njim povezati in ko se bo on čutil slišanega, bo potem morda lahko slišal en delček nas. Ne, da mu zdaj mi pridigamo pol ure, ampak da povemo v stavku dveh zelo kratko, kaj pa ne meni pomembno. Ne. In potem tukaj vzpostavljam dialog. Ne.